legoval. V bistvu gre za bolj kot ne začetek projekta, no, začel se je šele v decembru, tako da smo bolj v začetku. Temelji pa na osnovi stročnic. Zdaj, kaj veliko o sami bioplastiki ne bi govorila, ker je že bilo kar precej izrečenega, pa tudi verjetno še bo. Rekla bi sam, da zaradi vse večjega potrošništva, političnih in gospodarskih vplivov se je osnovala ideja projekta Legoval, ki temelji na biopolimerih, pridobljenih iz stročnic, se pravi proteine, ki se dobijo iz graha, leče, čičerike, tako naprej. Odpadke, to sem jaz pozabil povedati, to ni iz hrane. No, to sem hotla. To sem hotla v tem. Evropa je kljub temu, da ima zelo majhno proizvodnjo stročnic, je zelo velik porabnik, kar predstavlja, kar na koncu prije iz tega tone stranskih produktov, teh stročnic, ki so odvržene, te pa je potem potrebno odstraniti. To pa predstavlja velik finančni zalogaj za živilsko industrijo, pa tudi veliko vpliv ima na okolje. No, tole na te slike je predstavljena sama ideja projekta, se pravi iz stranskih produktov teh stročnic bi se izoliral protein, mi pa tu predvsem ciljamo na izdelavo embalaže za hrano iz teh odpadkov biomase, ki pa ostane, bi se pa pol uporabilo za pridelavo bioplina. Pri samem projektu sodeluje 12 partnerjev iz 4 držav, Italije, Slovenije imamo tudi nekaj partnerjev, Španije in Romunije. No, tle so še podrobne predstavljene vloge. Mi smo v vlogi Polieko, je v vlogi tle raziskav in tehnološkega razvoja. Potem še tudi Tuba sodeluje, že bila danes omenjena od slovenskih podjetij in Tehnos. Se pravi, kaj hočemo s tem projektom sploh dosežiti, je to, da bi, kot je že Janez to danes večkrat omenil, pridobili plastiko, ki bi bila biorazgradljiva, v bistvu tudi jedilna, ker bi bila iz proteinov. Dosegli bi tudi dobre te barierne lastnosti, kar je tudi pomembno, že bilo to danes večkrat omenjeno. Potem naslednja taka stvar je tudi pri uporabi teh biomasnih ostankov, bi se pridobil bioplin, kar je tudi alternativni vir energije. No, kakšni bi bili pa vplivi, bi bilo pa tudi to, da bi se zmanjšalo onesnaževanje okolja. Dobili bi nov vir proizvodnje bioplastike oziroma pač plastike, kar pomeni, da bi bili manj odvisni od teh fosilnih goriv in bi imeli tudi nek trajno bi dobivali, no, ker je predelava stročnice v bistvu odvisna od obdelovalnih površin. Na koncu pa tudi v bistvu nižje stroškeno. To je, kar se z moje strani glede projekta tiče vse. Za več informacij oziroma spremljanje glede projekta si lahko tudi ogledate na uradni strani projekta.